al resto del mondo da se razvija. Odkot ta sila, da se moramo razvijati? A je tako bilo od zmeraj? A je nujno, da bo tako tudi za zmeraj? Kaj pa če je razvoj in govorjenje o razvoju in potiskanje v razvoj, ključno z usiljevanjem v razvoj, ravno način gospodstva nad ljudmi, nad drugimi, končni štanci tudi nad nami. Kaj pa, če smo mi samo pacijenti razvoja? Kaj pa, če smo mi pacijenti samo ene pripovedi, ene dolge štorije, ki nam je o nekno strokovnjaki in znanstveniki govorijo? Tega gre za to vprašanje, ki je vse prej kot lahkotno in da se ga približno takole oblikovati, kako sploh postaviti možnost razumevanja razvoja. Odkoder se sploh je moč vprašati potem po nečem takem, kaj je to razvoj? Trenutno smo v fazi, to najbolj veste, tako imenovanega trajnostnega razvoja, prej je pa bil netrajnostni razvoj. Skratka, zdaj pa bomo, oziroma so že, ker upam, da to razumete, iznašli toplo vodo, tej topli vodi se danes reče trajnostni razvoj in zdaj so vsi za trajnostni razvoj. Recimo, da se bomo v debati tega dotaknili. Skratka, tist, kar jaz hočem zdaj tukaj skušati razpreti pred vas v mišljenje, da bi postalo more biti razumljivo, je približno tole. Praviloma, ko govorimo o razvoju, ko govorimo o čemrkoli takšnem, se sploh ne zavedamo, da smo dislocirani, da smo izmeščeni sredi tega, kar je treba imenovati ekonomskega načina govorjenja. To ni bilo zmeraj tako. Ekonomski način govorjenja je tukaj približno kot gospodski, kot dominantni način govorjenja, zelo intenzivno nekako po drugi svetovni vojni. Prej so gospodovali drugačni načini govorjenja, delimo ideološki načini govorjenja v prvi polovici 20. stoletja. Stoletja in stoletja je gospodoval teološki način govorjenja. Trenutno smo pa v ekonomskem načinu govorjenja. Se pravi, zelo pomembno je, da razumemo, da ko govorimo o napredku razvoju, da smo znotraj horizontov ekonomskega načina razmišljanja. Ta ekonomski tip razmišljanja gradi na nekaterih zelo banalnih, zelo nižkaj zapetranih posebej predpostavkah, ki so postale del naše izobrazbe. In zato mi ne moremo pokukati čez horizonte lastne izobrazbe. In točno to je tisto, kar jaz bom skušal danes narediti. Se pravi, nam je samoumevno, da razmišljamo približno na taki način. To je zelo mehanski način. To je način, ki je vreden kakega 16. stoletja. Mi pa mislimo seveda, da smo ultra napredni in razviti, dejansko smo pa ultra primitivni. To je glavni poudarek tega predavanja Bogu. Obstaja nekaj takega, kot je ekonomija in ta ekonomija je razumljena kot baza, kot temelj, kot predpostavka in osnova vsega, kar je. Dokler ekonomija laufa, tako mi to razmišljamo in razumemo, je vse v redu, ko se pa zapetljali ustavi, takrat se pa vse ustavi. V tem smislu razumemo ekonomijo kot tisto, najbolj bistveno. Razumemo je pa hkrati kot stroj, ki nekaj časa dela, malo boljše pa malo slabše. Tisto, kar pa ne znamo razložiti, je, da se pa včasih ustavi ta stroj namreč ekonomije v tej naši mistični, postreligiozni mašineriji nemišljenja in da se zgodijo krize. Recimo med 29. in 32. se reče ponavadi dejansko gre za krizo med leto 29 in 45. Združene države pred letom 45 niso prišli ven iz krize. Podatki iz iste krize 28, recimo, so bili doseženi šele nekje v obdobju druge svetovne vojne na nek način. Potem se pa spet zgodilo 2008. Če se je zgodilo že dvakrat, vmes je pa bilo cel kup drugih tako imenovanih ekonomskih kriz.
zakaj se ne bi zgodilo po jutrišnjem. Skratka, imamo opravka z nečim, kar bi se dalo razumeti kot zelo primitiven stroj, ki nekaj časa dela, potem mu pa umanka. Kaj bi rad povedal? Da je to ekonomska slika sveta, razumevanja, kako družba funkcionira, ki jo mi dobimo zelo, zelo, zelo resnih odmerkih, intravenozno, zelo zgodaj v šoli. Potem se nam pa skozi nenehno govorjenje v medijih obnavlja. In to so dobesedno stavki, ki jih nenehno ponavljamo. Ali pa drugače rečeno, to je jezik, ki ga govorimo in nobenega drugega jezika ne poznamo. Potem se pa zgodi nekaj takega, kot je kriza in jo skušamo reševati in ne razumeti znotraj tega ekonomskega razumevanja. Ne gre. Se pravi, če hočemo karkoli v zvezi z razvojem razumeti, je ena od predpostavk med drugim tudi ta, da gremo ven iz tega ekonomskega načina razmišljanja. Ta ekonomski način razmišljanja, to je to, kar štancajo ekonomske fakultete, srednje ekonomske šole, menedžerske fakultete, poslovne šole vseh vrst in tako naprej in tako dalje, vključno danes s celotnim družboslovjem. Vse sociologije, politologije, antropologije, ekonomije, kulturologije, tako ali drugače so utemeljene v nečem takem, kot je ekonomija. To je novejši fenomen, ni bilo zmeraj tako. V tem smislu je zelo pomembno, skratka, da razumemo oziroma da poudarim ta ekonomski fundamentalizem. Za ekonomski fundamentalizem je značilno, da izhaja iz pozno srednjeveške protestantske religije in da je njegova centralna kategorija trg. Trg ni nič drugega, to je tisto, čemu se reče v teoriji in zgodaj se tako tudi govorilo, recimo 200-300 let nazaj, kot nevidna roka, kot nek čutni, zakriti, nejasni mehanizem, ki usklajuje danino, ponudbo in povpraševanje in vzpostavlja nekaj takega, kot je harmoničnost odnosov. In ko se to vojde, ravnovesje podre, pride do krize, potem se pa spet to ravnovesje namesti in spet zadeva za laufa. Ta trg, ta nevidna roka, ki uravnava te postopke, je direktni ostanek teologije sredi ekonomije. V tem smislu današnja ekonomija, ekonomski fundamentalizem, so postreligiozna zadeva. V tej postreligiji smo mi ujeti. Se pravi, to, da mi danes ne verjamemo v Boga, ponovadi tako razumemo zadevo. To, da mi danes ne hodimo v cerkev, nič ne pomeni, zato ker verjamemo v trg, v ekonomijo in vsak dan, božji dan, ko poslušamo dnevnik recimo, fašemo ustrezno koncentracijo to vrstnih postideoloških in postreligioznih odmerkov. V tem smislu smo zlahka in tako tudi funkcioniramo, to bi rad zelo močno povdaril, pacijenti tega načina govorjenja. Teh način samorazumevanja in teh praks, tako mi delamo pol. Ker Janezek ne more nič drugega narediti, kot samo tisto, to je isto zametko seveda, kar se ga nauči. In nas nič drugega, kot to ne naučijo. Vse drugo je manj pomembno, ali pa temu podrejeno, in sicer na omenjeni način, v smislu, da je to baza, podstat, podlaga, tisto najbolj bistveno, tisto temeljno, tisto spodaj ležeče, vse ostalo se pa na to naveže. Ko tako razmišljaš, potem pa normalno, da recimo karkoli, česarkoli se lotiš, da je manj pomembno. Ali so to mednarodni odnosi, ali so to vojne, ali je to lakota, ali so to politična razmerja, vse to razumljeno posledično. Če rešimo bazo, automatizem bo tudi to razrešil. Skratka, gre za nekaj magičnega. To, kako mi mislimo, je primitivno, ima elemente magije in religije. To je ekonomija. In to je slika sveta, v katero smo mi ujeti. Kot rečeno, izrazito je zmagala po drugi svetovni vojni. To ni bila evropska tradicija, to je tradicija, ki prihaja k nam iz Združenih držav Amerike. Produkt je velike svetovne prenareje New Deala,
in nekako z dominanco po drugi svetovni vojni Združenih držav Amerike je to postal dominantni diskurs, način govorjenja, temeljna litanija cele naše dobe. Znotraj tega je potrebno dve stvari poudariti vsaj. Prva je menedžerska štorija. Ta ključna zadeva, s katero mi danes v celi te štoriji opravka imamo, ni več kapitalist, kot je bil nekoč, kajti mi ne živimo več v kapitalizmu, pač v postkapitalizmu, ki je dosti hujši od kapitalizma, da je temeljna zadeva, s katero imamo opravka, menedžer. To več ni kapitalist. Razlika, samo opozorim, je v tem. Kapitalist igra kapitalistično igro za svoj račun in za svojim denarjem. Menedžer igra menedžersko igro za naš račun in z našim denarjem. To je temeljna zadeva, ki je popolnoma zakrita znotraj ekonomskega govorjenja. To mi sploh ne moremo razumeti. Zato, ker še zmeraj mislimo, ekonomija je ekonomija, ekonomija je temelj. Ekonomija je zadeva kapitalizma, da bi zdaj kdo probal razumeti, kaj se pa zgodilo v zadnjih 50, 30, 40 let, to pa ne. In drugič, se pravi, znotraj tega ekonomskega, ekonomske slike sveta, ki nam je položena v zibelko in dnevno usiljevana z nenehnim repetiranjem in ponavljanjem po vseh medijih množičnega poneumljanja, znotraj te slike sveta treba poudariti poleg elementa menedžmenta še enega. To je element tehnike. In ko govorimo o zadevi napredka, je zelo pomembno razvoja, progresa in tako naprej, da skušamo vsaj mečkeno par minut posvetiti zadevi, zadevi tehnike. Tisto, kar se pa zares razvije, tisto, kar zares napreduje, je ravno tehnika. In tehniko, na točki tehnike, ti lahko rečeš, pokažeš in vse argumentacije grejo iz te smeri, ko se ugotavlja in poudarja in dokazuje napredek, to so tehnike. Vendar pa je to razumljeno kot tehnika v pomenu tehnoloških izdelkov, tehničnih izdelkov. To so te kamere, to so ta sredstva za snemanje, to je ta naprava, to je ta svet, ki je poln tehničnih izdelkov vse posod okoli nas. Tisto, kar mi pa spregledujemo in za voljo česa mi ne moremo razumeti, kaj se dogaja, je predvsem tole, da naš sam način razmišljanja, naše šolanje, o kateri sem prej govoril samo znotraj kategorije in razumevanja v smislu ekonomskega horizonta in ekonomske slike sveta, je tehničen. Se pravi, ko govorimo o tehniki, ne misliti samo na ravni izdelkov, tehničnih produktov, pač pa naš način življenja v celi svoji totalnosti, celokupnosti, je postal tehničen. Kaj to pomeni? To je hud stavek. To ne pomeni samo, da ko se usedem od hiše ali pa grem proti domu iz službe, seveda če sem srečen, pa službo imam, ko imaš službo, si služabnik, mi smo danes srečni, ko lahko službujemo in smo služabniki. Pazite, to je zelo resna zadeva. Lahko se jo vrnemo, če hočete. Ne gre samo za to, da se usedem v avto, pa prijem domov ali pa v službo. Tako prijem doma, da je tam hladilnik, da me vmes nekdo pokliče, pa se mu odzovem na to. Ne gre predvsem za to. Predvsem gre za to, da mi sami na ravni naše telesnosti in načina razumevanja smo tehnična bitja. Tehničen, tisto, kar je najbolj pomembno pri razumevanju tehnike, je to, da tisti, ki misli tehnično, vse drugo, kar je okrog njega, nujno jemlje za sredstvo, ki ga bo uporabil za neke više cilje. To pa je približno to. Tehničen človek, ko gre v gost, ne vidi lepote smreke in ne sliši, recimo, ne,
taščice. Ampak vidi les potencijalno, zaslužek vidi. Tisti, ki se posoči po teh hribih, plazi, zelo pogosto zna iskati kakve ostanke, ki bi jih lahko, ne vem, kaj unopča. Podobno kot nekoč so se iskali, ne vem, recimo zlato. Vse, kar ti pride pod roke, vse, kar je vidno, cela zemlja je razumljena kot sredstvo v smislu produkcije in tako naprej. Vsak drug človek je viden kot sredstvo, ki ga bomo izkoristili za doseganje nekega cilja. In še več. Samega sebe razumemo kot sredstvo za doseganje nekega cilja. To je tehnični način življenja, ki je popoln, tako rekoč, v dobi, v kateri mi živimo. V tem smislu imamo opravka dokaj zafecilano, zapleteno situacijo, v kateri ni lahko imeti opravka, še najmanj, pa z razumevanjem razvoja. Zato, ker naš način življenja tukaj in zdaj je postal taki. To podobno bilo, če hočeš od ribe razumeti, da razume vodo, v kateri plav. Ampak recimo, da gremo iz predpostavke, da smo mi vendarle ljudje, pa da nismo glihe ribe. In da obstajajo elementarne možnosti, da mislimo. Recimo, da obstaja ta predpostavka. Jaz nisem glih preveč prepričan v njo. So trenutki slabosti, ko verjamem, da ljudje zmoremo misliti, tisti, ki smo potunkani v to, ampak pol, ko začnem in skušam to operacionalizirati in napisati, pol se mi pa ne izteče ravno najlažje. In mislim, da je to nekaj, v kar bi bilo treba dvomiti. Hočem reči tole, da koliko bolj smo znotraj tega tehničnega načina življenja, da toliko manj možnosti imamo, da sploh razumemo, kaj se dogaja. Ta tehnični način življenja je dobesedno takšen, da nas podredi in mi postanemo tehnična orodja tega tehničnega sveta samega. Za ta problem gre. In v tem banalnem smislu postanemo zombi. Biti zombi pomeni približno to, kot ne biti zmožen recimo prijateljskega odnosa do drugega človeka. To so take, ki se da najbolj zagrabiti. Kot je ne biti zmožen držati besedo, ki jo daš, kot je ne biti zmožen slišati drugega sploh, kaj govori, ampak tisto, kar je najvišje, in s čemer se v bistvu jaz ukvarjam, je, da nismo zmožni političnega delovanja. To pomeni tole. Mi se nismo zmožni politično organizirati in reči nekomu, recimo, da je to neko podjetje, pogosto kar so to neke korporacije, ne? Tu pa zdaj ne boste uničevali Soške doline in to bomo argumentirali politično rekoč. Mi se bomo fajzali za svoje vnuke. Dejo, mi smo zmožni. Se pravi, na eni strani nam je sicer jasno, da je nekaj narobe. Na drugi strani je jasno, da bi bilo treba nekaj narediti. Kljub temu, ali pa ravno za voljo tega. Naredimo pa nič. Skratka, nimamo nobene moči. Skratka, bilo bi treba odgovoriti, kaj je pa tisto, ne? Kar nam mora biti črpa te moči kot nek sesalec. Ne? Jaz mislim, da je to tisto, kar je treba odpreti točno na točki in kar je povezano zadevo razvoja, napredka. Kako? Prav takole. In pravzaprav, spomnite se, ko sem začel govoriti o razvoju in ekonomski skriti, sem rekel, poudaril sem približno nekaj takega, kot je to, da se ujamemo v to, da začnemo tehnično misliti, in poudarek je bil, da je to prastara, mistična, religiozna reč. Za odgovor na moje prejšnje vprašanje se glasi. Mi pravzaprav politično ne delujemo in nismo zmožni, nismo močni, to je power. Glih zato, ker pričakujemo, da tehnika in razvoj bodo rešili problem. Se pravi. Če so v srednjem veku ljudje, po mojem mnenju iz upravičenih razlogov. Jaz jih lahko razumem. Ko grem brati recimo srednjeveške teologe, to sicer ima elemente smešnega in ne vem kaj, ampak mislim, da jih je zlaka moč razumeti. Če so oni verjeli v čudež, ki ga bo naredil on, jaz jih ne zamerim. Oni so pričakovali, da bo prišel, da bo naredil, da potegnil to pa ono potezo in so relativno pasivno šteli, čakali.
To je bila vera. Oni so bili prepričani, smrtno resno in smrtno živo, prepričani. Ampak to, da mi v glavah očitno rolamo podobne matrice nemišljenja in da pričakujemo, da bo avtomatom nekega razvoja razrešil zadevo, recimo ogrožanja Soče, pa lahko je to katerakoli zadeva, pitne vode, zraka, česarkoli, pa to več ni preprosta zadeva. To je zadeva, ki se jo brez večjih možnosti napake, jo je potrebno poudariti in reči, da je to zadeva norosti. Ali pa recimo, grem reči nekaj širšega. Ta zadnjemu, polpismenemu zemljanu danes je jasno, da je nekaj narobe s tako imenovanimi izpusti CO2. Desetletja že trajalo, da mi vsi skupaj pričakujemo, da se bo nekaj mandrcev, ki furajo tako imenovane države in tako naprej, to več niso države seveda, pa nič iz tega. Oni kvečemu so prišli do sklepa, da je treba začeti trgovati z izpušnimi plini. Potem pa gre 5, 10, ma ne čez 100 tisoč ljudi demonstrirati, ki pa jih na televiziji tako ali drugače cinično obravnavajo kot take pa drugačne zdraharje. Kaj zdaj? Skratka, kaj jo hočem reči? Kaj sem skušal povezati in to mislim, da je zelo pomembno. Na eni strani oprijemljivo zadevo tega, da razumemo, da je nekaj narobe. Da je na dlani, da zadeve grejo hudiču. Hkrati pa nimamo nobene moči, da bi se zganili. Na odgovor, oziroma iskanje odgovora, ma kako, je pa to sploh možno, ima odgovor. Razvoj. Mi pričakujemo, da bo razvoj razrešil te probleme. Recimo, da je to prvi del. Zdaj bomo šalti na drugi. Pa se pa greš, recimo, historično vprašati, ker to je edini način, edini resnejši način, da se postavimo po robu ekonomiji, tehniki, tehničnemu mišljenju in današnji dobi, je, da skušamo razumeti zgodovino. Zato, ker se nam tehnika, ekonomija kažejo kot nekaj ahistoričnega. Kot nekaj, kar je od vekoma tukaj. Še hujše. Kot nekaj, kar je nujnega. Najhujše. Kot nekaj, kar sploh drugače ne more biti. Tako nam prodajajo celo zadevo. Ko se gre spraševati po tej štori, pa pravzaprav rečeš, brez večjih težav lahko razumeš, da je od včeraj tukaj. To je nekaj stoletij tako imenovanega večji del industrijskega razvoja, ki mu predhodi tako imenovana znanstvena tehnična revolucija. To je vse skupaj 300-400 let. Pa gledeš pogledat, katere so centralne face in figure tukaj. Približno sta dve. Ena je ta zgodni znanstvenik. Ta zgodni znanstvenik je bil v prejšnji generaciji teolog in predstavil je nekdo, ki se zdaj začel ukvarjati s takimi ali pa drugačnimi astrološkimi, astronomskimi poznaje, v glavnem matematičnimi, absolutno rečeno, z naravoslovnimi tipi premišljevanja pri razumevanju narave, naravnih pojavov. Recimo, kako se planeti gibljajo, kaj je zadeva vode, kako je voda moč uverišiti v neke določene procese, da se dobije energija in tako naprej. Skratka, ko greš pogledat, iz katere to smeri prihaja, je odgovor dokaj preprost. Iz načinov poudarek znanstvenega obravnavanja narave. To pomeni naravnih pojavov, naravnih elementov in krmilje na leteh, v smislu iskanje zakonov in seveda vse v imenu, da bi se olajšalo človeško življenje in da bi, to danes vemo, napredovali. In druga faca,
poleg znanstvenika, tu ženskni. Ta štorija žensk tako rekoč ne pozna, šele v 20. stoletju bodo prišli tu pa tam kakšna Marie Curie pa to je to. To je moška štorija, ki je nekoč bila svečeniška štorija in poznaje je postala znanstvena štorija. Skratka, tu vidite, da vas zelo, zelo, zelo močno opozarjam na povezavo med religioznimi teološkimi načini mišljenja znanstvenimi, prej sem bil pa zelo eksplicitno na točki ekonomije. Druga faza, ki se tu pojavi in ki je usodnega pomena po moje za našo dobo, je pa tehnik. Zdaj pa, tehnika ni lahko razumeti, če pa razumemo znanstvenika, potem ga po moje boste lahko razumeli. Gre prva reč o znanstveniku tri besede, potem pa bomo rekli za tehnika. Znanstvenik je tisti, ki ima nekaj skritega pred sabo, zapeclanega, recimo voda, narava, elementi, gibanje, sila, materija, masa, kakorkoli že, v katere kategorije greš. Vrtenje, gravitacija, če smo na trenutku in podobno. In on išče nekaj zapeclanega, skritega v naravi, kar bo oblikoval v obliki matematične formule in bo rekel, tako zadeva lava. Odkril sem genom, danes iščejo genom človeka, so odlično tem, da ga odkrijejo. Odkril sem, v čem je finta. Se pravi, tako kot so stari vedeli, da mora biti to, že spustim dol, pade na tla, tako pol odkrijejo, ne vem, če govorimo o čem bolj novem, kako je moč paro izkoristiti za to, da proizvede oziroma vodo s pomočjo prek pare, da izkoristi zadevo v smer energije. Se pravi, znanstvenik odkrije genom, pošteka, v čem je finta naravni zakona, narave naravnih sil. Tehnik je pa tisti, ki to znanje, ki je abstraktno, vedno je abstraktno oblikovano in neuporabno v znanstvenih oblikah, ga uporabi v smislu, da postane praktično, uporabno. Recimo James Watt je taka faca v zgodovini zelo isto, pa je učil pa Stevenson, ki so, recimo ta dva sta delala na parnem stroju pa na železnici pa. To se dogaja na severni Angliji, na škotskem tistih delih. In oni so tisti, ki to pol uporabijo. Se pravi, ko govorimo o zadevi razvoja, ni nobenega dvoma, da gre iz smeri naravoslovja, drugič, da gre iz smeri odkrivanja novih stvari na znanstvene načine in tretjič, nobenega dvoma ni, da je to tisto, česa se tehniki lotijo, da bi uporabili. Bodi se, da so to energija, ali pa poznejša sredstva. Bodo prišli vlaki, bodo prišli avtomobili, poznej pride letalje, potem in tako naprej. Na koncu seveda gremo na Luno, Luna postane nezanimiva in danes smo bili na tem, da se bomo spuščali na kakve Saturne, Marse, Kazenka, če se že nismo. To je nedvomno tisto, kar napreduje. In s tem se legitimira ta sistem, znotraj katerega mi živimo. Se pravi, ko rečeš, zakaj je pa to treba? Ker se reče, zato, ker nam je boljše. To, da nam je boljše, je tisto, da napredujemo. Kdo nam pa to omogoča? Znanost, znanstvenik, tehnika, tehnolog, inženir. Celja zadeva se okrog njih vrti. Kaj pa če znotraj tega tako imenovanega napredovanja obstajajo tudi zelo, zelo huda nazadovanja? Kaj pa če to napredovanje ima, ne vem, danes mi temu tako govorimo, meje? Cimo današnji ekologi argumentirajo, da se ne da več napredovati v pomenu, da je napredek nekaj takega, kar je. Ha, v neskončno napredujoče, medtem ko pa je naša zemlja končna, zamejena. Odgovor tehnični je, sve ni noben problem, sve je neskončno svetov. Pa zakaj se ne moramo preseliti na Luno ali pa na Mars? Skratka, ko govorimo o zadevah progresa, znanosti in tehnologije, moramo vedeti, da imamo opravka z enim značilnim načinom razmišljanja, ki je sveto prepričan, da je vse moč doseči, da ni nobenih meja. Ta tip razmišljanja je značilno religiozen. Ponovno izhaja in se veže, samo na drugačne načine,
на крещанско подстати. Че се ја у крещанство запушча на земја за тоа да се приде у рај, потен се знотај техните знаности запушча земја за тоа да се приде на Луна, и утре на Марс и тако напред. Раби да то јасно, рауно тако зачутите задај. Вандар па! Ми смо пациенти расветленства и напредка и не видимо тех подобности. Цимо за данашнјега европејца, то не веля за други дели света, е огромна ситуација така. Неко ќе био темашен средни век, така ти е церкал, усе била скупа за фецлана, и ние смо ништо напредовали, били смо лашни и умирали смо. Потем е па пришла освобајајуќа знаност и та освобајајуќа знаност нас освобаја се данес, все до данес, и сваког дана све више напредуваме во сваком погледу. Просим да то разумете, кога нека кар гре скупај, то се не исключуе, че е средневишки човек, а се спомните како сам предрекол. Велел у Бога и да Бог штимал за деве, ми данес верјаме во знаност. Ше бъде. Техника, ки да бода уштимали за дело. На наши страни е остал темелни примитивизам. Само да се та примитивизам не храни веќе измистичних приповеди религије, пач па измистичних приповеди данашње строковности, инженерства и облюб полнега развоја. Ти со каре па треба отпред на тој точке па усај тоа. Докле на те начини размишљање, ми не можемо поставити најбол елементарних темелних упрашања. Рецимо, не можемо поставити елементарнега упрашања како е можна криза, ки разворедноти усе скупај, то по мене човешко дејно. Другич, па не бом превеќ говорил о тем, ми не можемо разложити таких појава околу са две световни војни. Како е можно да се згоди некој таке како ти е Прва световна војна и како ти е Друга световна војна? Како е то можно? Алпа такега? Ко говоримо на предку и развоју? Просим лепо, ми не говоримо о целем свету, нити случајно, ми говоримо о европскем феномену, данес заходним феномену, ки па се, тоа држи. Глобализира. Зато погледте 20-то столетие. By the way, чрез приближно 2-3 тедни се бом лотал две предавања у Копру разбијат обичајно слико разумевање 20-тега столетия. Ко гремо, се прави шовско слико разумевање 20-тега столетия. И е па војашка. Ми у главах мамо разумевање згодовини, ке е војашка згодовина. Тука разлагавам, данес говорим, да е тоа економска слика, све така ја мамо. Како то? Да се равно на тем најболе развитен делчко наше обле згодита две световни војни. Закај се не згоди задева у Африки? Закај се не усеката Индија па Китајска? Закај медведи не нападаја леопарде? Ампак равно ту, капа че е тај развој напредек повезан с кризами? Па не само с кризами. Пач па туди. С војнами. Ше како је? Ше како је? Бом за искушао показат, и тоа е трети дел, како је тоа повезано. Тоа бо повезава првега и другега дела. Брез веќе можности на пака је моќе веќе да усак технични, технолошки продукт прогреса, вклучно с тем, је најпред бил нарејен за потребе војске. То толико бол веда, колико бол напредуемо. Од Друге световне војне, па тако рекоч, брез напаке, ако кај така и би трвиш. Ао, само кошче. Ајнштајнова генерација, Бор и подобни люди, ке се се окваряа с физико, за тоа мин, тако напред, сотистики са омогочили да се згоди јадарска бомба. Јадарска бомба била нарејена. Генерација Ајнштајна е тоа поштекала која било препозна. После па постали мировници, па писали писма.
kot, kot sta Hirošima in Nagasaki se že bili zgodili. Kako je to možno? V imenu česa? Kje se to uveriži, ta tehnika, ta tehnologija? Kje? S čem in o čem mi to govorimo, ko govorimo o razvoju? A res govorimo samo o razvoju, tako nedolžno, ko govorimo o avtocestnih povezavah? Ali gre tukaj za marsikaj več? Te raziskave, ki se danes delajo, zakaj se to dela? Za človekovo dobro? Ali pa zato morda, da nekdo dobi presežne količine sile in nasilja v rokah? Kako to, da vse velike raziskave, ki se jih tako ali drugače, v katere se investira, bolj ali manj pod kontrolo, imajo tako imenovani vojaški lobi? Kako to, da živimo v neki družbi, v kateri nobenega ne zanima osteoporoze? Vsaka ženska na neki določeni točki svojega življenja, pa tudi moški, začne bolehati z osteoporozo. Kako to, da to ni naš problem, ki bi ga bilo treba rešiti? Ampak takih je neskončno vprašanj, ki nobenega ne zanimajo. Vse pa zanimajo različne cepitve, jedrc in tako naprej, da bi se prišlo do nekih novih možnosti za, ne znamo zakaj, za takšno ali pa drugačno kontrolo drugih. Tisto, kar je zelo pomembno razumeti, je približno v povezavi s tem, kar smo do zdaj rekli, se pravi napredkom, ekonomijo, potem pa znanstveniki, inženirji v smislu tehnologij, je razvoj zadnjih približno 70 let, do katerega je prišel v Združenih državah Amerike. Ne v Evropi torej, pač po Združenih državah Amerike, mi pa to bolj ali manj dobijamo danes skozi ustrezne doze, naturizacije. Je, da 1929, veste, da prije do velike krize, in ta kriza, da bi jo bilo moč premagati, so v Združenih državah Amerike skozi New Deal delali zelo resno revolucijo, ki iz kapitalizma oblikuje nekaj postkapitalističnega, skratka novi sistem, ki se vrti okrog menedžerja in ki je skozi razvoj dogodkov, predvsem za voljo seveda nepredvidljivih okoliščin, tukaj se ne da zadeve predvidevati, ker gre za človeške reči, pojava druge svetovne vojne, rezultira s tem, da so največji del tako imenovanih investicij v razvoj, napredek in tako naprej, Združene države Amerike opravljale predvsem skozi investicije v vojaške potrebščine, če zelo, zelo, zelo poenostavim. Morate vedeti vsaj še eno trohico, o kateri se ponavadi ne govori, da so Združene države Amerike bila tovarna za vse udeležene sile v teku druge svetovne vojne, seveda z izjemo, pa ne, niti ne absolutno, Nemčije, kajti industrija Združenih držav Amerike je še kako poširjala, nekaj časa celo 41, 42 se da, 43 se da, podatke, tudi kose oborožitve Italije, Nemčije in tako naprej. Ampak, če to pustimo, tisto, kar je bistveno tukaj za razumevanje, je to, da vojaški kompleks, vojaštvo, postane, rad bi, da to slišite, sestavni del ekonomije Združenih držav Amerike, brez katerega se današnje ekonomije, tega, kar mi razumemo, ekonomija, razvoj in tako naprej, sploh ne da zamisliti, ne da si jo predstavljati. Namreč za ta problem gre. Leta 1929 je bilo ugotovljeno, da ti tako tržni zakoni, da učinkovanje zahrbtno, čudovito, tajno, nejasno, mistično učinkovanje trga ne funkcionira. Da če hočemo, da zadeva funkcionira, da jo moramo uzeti v roke in zadeva načrtovati.
S tem, ko je vojska postala sestavni del ekonomske produkcije, je točno to bilo tisto, kar je vladi Združenih držav Amerike, poznaje pa to postal splošni vzorec razvoja, omogočilo, da kontrolira svojo ekonomijo, ki ne bo več tako pogosto padala v krize. Zakaj? Zato, ker produkcija vojnih sredstev, sredstev za vojno, je tisto, kar hkrati naročiš in porabiš stališča vlade. In to dobesedno lahko načrtuješ, koliko boš potreboval. Edino, kar ne moreš načrtovati, to pa izpeljejo drugi, je, da boš potreboval večje število vojn. Da, lahko zadeva funkcionira. Ta glavna zadeva, s katero se Združene države Amerike ukvarjajo, ni več torej notranje politično v smislu, kako zadeva proizvesti, kako kontrolirati ekonomijo in tako naprej, pač pa najti, kako najti trge za to ekonomijo, ki je postala predvsem vojaška industrija in vojaška ekonomija. No, ti trgi se imenujejo vojni. Probajte se informirati na stotine vojn, na desetine velikih, je bilo po drugi svetovni vojni. Tako rekoč ni bilo dneva, ko ni bilo takšne ali pa drugačne vojne na zemeljski obli po drugi svetovni vojni. Vojna, produkcija za vojne in ekonomija se združita v eno. To je tisto, kar je motor progresa. To je tisto, kar je motor razvoja. In to je tisto, kar je razvoj. Tisto, kar mi vidimo, pa so takvi splitarji, ki odpadejo. To je začela delati Motorola. Prva je bila taka, za zveze na fronti. Ker prej so vlekli oni žice, pa ne vem kaj, brežična zadeva. To pa mi dobimo. In potem rečemo si, Jezus. Zakaj? Mi smo fascinirani. Mistično fascinirani s tehnološkimi izdelki. Od majhnih nog otrokom kupujemo igrače. In potem koliko večji so, samo večje igrače jim kupuješ. To predvsem, ko gre za tehniko, velja za fante. In zlahka jih poneumiš s katerimkoli tehničnim izdelkom. Od tukaj tiste nore vrste v Združenih državah Amerike, ko pride novi iPad, ali kakva so že, kako se te meji pod, pad, put, pil, reče. Na tisoče ljudi čaka par dni, da bi prvi dobili nekaj. Oprostite, ampak to je zadeva zombijev in to je zadeva norosti, s katero imamo opravka. Skratka, kaj bi vam hotel povedati, oziroma kaj sem hotel povedati, ker na te točki lahko komod se ustavimo, imamo dovolj časa za debate, ker upam, da sem odprl kar nekaj takih problematičnih stvari. Hotel sem poudariti predvsem tole. Mi, na prvi pogled se zdi, da smo čedalje bolj napredni, da čedalje bolj napredujemo, časi se nam razvoj sviži, moramo takrat biti malo potrpežljivi, potem pa bo zadeva spet začela učinkovati in se razumemo kot silno napredna progresivna bitja. Smo pa dejansko ultra primitivna in ultra nevarna postreligiozna v mistiko tehnike zaplankana z tehnologijo bitja. Kako to misliti? Moj predlog je probati zauzeti kritično distanco do nečesa takega, kar je lastna izobraza v celoti. V končni inštanci je pa to seveda nekaj takega, kar terja bolj ali manj radikalno spremembo načina življenja. In brez tega se ne bo ničesar dalo spremeniti. Se pravi, odgovor na vprašanje in kaki razvoj nočemo, je to, kar sem opisoval do zdaj. Takega razvoja ne. Kakvi razvoj pa hočemo, jaz nimam pojma. Jaz ne potrebujem razvoja. Vi si izaberite kakega hočete. Jaz nisem vernik tej cerkve. Ne znanstvene, ne strokovne, ne tehnične, ne inženirske, ne razvojne. Jaz v to cerkev ne hodim. Jaz hodim v cerkev Franku Zappi in Aristotelu. To je cerkev, v kateri se razmišlja o politiki in na politične načine. To pomeni, kako organizirati politično delovanje, kako se postavljati po robu norenju in norostim, ki jih opravljajo zombiji, skupnosti zombiji in društva zombijev, ki uničujejo vse
kar jim pride po prsni. Pa naj je to otok Vis s njegovimi ribami, naj je to Soča z njenimi ribami, ali pa karkoli tretjega. Se pravi, če bi jaz bil pripravljen kje investirati, in to tudi počnem, potem je pa to v politično razumevanje, politično mišljenje, politično razsojanje in politično delovanje proti razvoju, ki sem ga opisal, v smeri zamejevanja tehnologij, tehnik, v smeri razbijanja ekonomskega fundamentalizma in načinov menedžerskega govorjenja o zadevah, ki več niso hecve. Če je 50 ali pa 100 let nazaj, še bilo dovoljeno biti nedolžen, pa reči, pa bomo naredili socialistično revolucijo ali pa kako drugo revolucijo, pa bomo napredovali, pa se bomo razvijali, pa je treba še to, pa je še treba tisto in tako naprej. Jaz to razumem. Danes, na iste načine razmišljati, danes, 2:15, pa katerega že smo, po Jezusovem štetju, na iste načine in sanjati nekaj takega, kot so to vrstni razvoj ali pa nova družba, a ne vem kaj, to pomeni dobesedno biti zombi. V tem smislu mislim, da je moč, meni se je zdelo, postaviti, oziroma da je to eden od možnih načinov, kako bi se dalo začeti drugače razmišljati o razvoju. Ali pa cinično, če sklenem, so bili ljudje že v prvi svetovni vojni, ki so jim ene stvari bile bolj ali manj jasne in so znali ob pivu še kak stavek dobro izreči. Recimo Šved je znal govoriti o nečem takem, kot je o zmernem napredku. Ne bo to, kar se mene tiče, predlagam, da gremo enega pokadil, pa se pa vrnemo nazaj. Seveda bomo pokadili v imenu razvoja. Zdaj še pa vi na vrsti. Zdaj bom zdaj še eno predavanje. Jako to dejstvo, ko ste počaske korake trpeli, do tega, da si človek razmišlja samo še hude stvari. V bistvu, če je vojna produkcija, mislite, da se svi po smehu uravnovesi, ne? Po nevidni roki, kaj torej sledi? Kaj si lahko človek samo predstavlja to? Razumem vprašanje. Kako vprašanje? O ja. Razmišljanje na glas. Torej, kam vodi ta pot? To lahko. Pot razvoja? To ni nobenega dvoma, to ni sploh vprašanje. Se zato, ne? Pot razvoja vodi direktno v nikamor. To je izven debate. Jaz mislim, da na tej točki smo, kot rečeno, posredni delovni. Mi od razvoja v bistvu pričakujemo od rešitev in raj. To je zadeva naše, na naši strani je to. To je samo v naših glavah, da se sledimo v bistvu samo na sebe. Ampak to ni samo v naših glavah. To, kar je v naših glavah, to smo mi. To mi počnemo. Podajamo. Ja. Podajajo, kupimo. Zato, ker verjamemo tem zgodom in napredirno. Zato smo se lih pogovarjali, glede. In to, sam to poudarek, da ne bi tu bilo kakih nejasnosti v smislu, pa ni nujno, da vodi v nikamor. Ne, direktno v nikamor vodi. To ni nobenega dvoma, to je izven debate. Naš problem je predvsem, kako se temu postavljati in postaviti po robu. To je naše vprašanje. Ni naše vprašanje, kako se drugače razvija. Ni naše vprašanje, kako se ben razvija. Ni naše vprašanje, kako bolj podpreti za razvoj in tak naprej. Pač pa, kako se temu postavljati po robu. Ker, kot rečeno, običajno razumevanje razvoja je to. Zdaj imamo težave, ko se bomo razvili, težave bodo zginili. Razvoj razumemo kot sredstvo, ki nam bo rešil težave. Moj poudarek je bil zelo preprost. Zadeva razvoja je zadeva načina gospodstva nad ljudmi danes.
To je to kako ga držiš. I tako nas držija. To je naša družba. I zdaj pa, morda, da smo še bolj, še bolj jasni, ko rečem nas držijo. To je striktno, je to napačno govorjenje, ki predpostavlja spet neke druge razvojne teorije, med drugimi to razredne teorije. Sestavni del razvoja, dobe razvoja, napredovanja, so tudi razredne teorije. Znotraj kateri govorimo na način, eni to počno, drugi utrpijo neko početje. Eni nas razvijajo, mi smo pa uboki predmeti, pasivni objekti tega razvoja. To je napačno razvojno govorjenje. Ker iz tega pride pa tole. Če fentamo une na oblasti, potem pa bomo kaj? Proizvedli nove gospodarje. Že zdaj je ta situacija, to vprašanje svobode, v kateri mi živimo. Mi živimo dislocirani in izgubljeni sredi družbene svobode. Mi smo svobodna družbena bitja. In mi smo svoji lastni gospodi. Mi sami sebe krmilimo na te načine. Mi nismo v položaju psa, ki rabi vrvico in gospodara, ki nas bo pelal na lulanje. Mi imamo vrvico, imamo jo v gobco in sami hodimo na lulanje. In v službo, in spat, in televizijo gledat, in v nakupovalni center. In boljujemo se za napredek. In pričakujemo, da bo razvoj prišel. To vse mi sami že počnemo. Mi smo samo upravljavci na individualni ravni. Skratka, ni nobene nuje, da bi se govorilo o nečem take, kot je, ne vem, če je to bilo začutiti pa slišati, ko sem govoril o Združenih državah Amerike, čisto možno, to lahko korigiram, ne? Ne gre za to, da obstaja zadaj neka tajna združba PGC, ta tajna organizacija, neki pokvarjeni voditelji in pol pa oni skozi pomočjo, ne vem, take ali pa drugačne teorije zarote nas krmilijo, mi pa ubogi in se bomo zdaj ozavestili in razsvetljili, pa bomo razumeli. Nič takega ni. Mi sami participiramo pri tem. Mi smo sami svoji lastni rabli, če hočete, ne vem kako reči. Mi smo tisti, ki hočemo razvoj. Mi smo tisti, ki hočemo še več. Mi smo tisti, ki to počnemo. In v tem smislu je naloga, zato sem govoril na način načina življenja. Vprašanje je, kako se odstaviti od družbe, družbenih seskov, razvoja in napredka tehnik, tehnologij in tako naprej, iz katerih se samo. Kako se odstaviti od rast in se postaviti, recimo, na stran koga? Narave in sveta, bom jaz rekel. Ne družbe. In tudi ne sebe. Obstaja eno mesto, kjer Frank Zappa izreče stavek, ki se glasi tako. V spopadu med teboj in svetom vedno se postavi na stran sveta. Skratka, gre za tole. Poleg tega, kar sem govoril, spravi znanost, tehnika, omenil sem. Zadevo razvoja, inženirov in tako naprej, je treba predstaviti še nekaj takega, kot je zadeva romantike. To je vse ista doba. Za romantiko je značilno, da ima te velike spopade posameznika proti nečem takem, kot je svet. No, vse odgovorite naprej. Na to aludira Frank Zappa, ko reče, no, ko se greš spopadati s svetom, potem se pa ne postavi na svojo stran proti svetu, pač pa na stran sveta proti sebe. Zakaj sem to rekel, kako je to moč razumeti? To, kar je self, to, kar je sebstvo, to, kar je jaz, to, kar smo mi, to je družbeno sproducirano skozi našo izobrazbo. To je to, kar so nam uštulili tukaj noter v pomenu od majhnih nog, kako govorimo, kako razumemo. To je tisto, kar je treba zamejevati. Ne gre za to, da imamo
tam nek razred izkoriščevalcev, pa tam eno kliko, pa ne vem kaj, potem pa, da se zdaj bomo dvignili vile, to dela današnji ustajniki. Bomo vile, pa puške, potem pa bomo šli tja, pa bomo unifentali. Zato ker s tem, kdo smo, kako smo postavljeni, na novo bomo isto proizvedli. Recimo, strinjam se, da je moč argumentirati, isto bom skušal povedati na nek drug način, da je moč argumentirati, da socializmi v primerjavi s kapitalizmi, by the way, oboje je zadeva industrijske dobe. In z industrijsko dobo je šlo po gobe. Mi ne živimo več v industrijski dobi. Da je socializem marsikaj bil boljše naredil. Še posebej v smislu socialne, delno tudi ekonomske enakosti. To ni nobenega dvoma. Ampak ko gre za razvoj, to je naša tematika danes, progres, napredek in tako naprej, isti kriteriji, isti vatli, isti tipi razumevanja, samo da še bolj seveda brutalnih okoliščina, so bili implementirani tako v Sovjetski zvezi kot v Združenih državah Amerike. Isti načini razumevanja, čislanja, nekritičnega čislanja razvoja napredka in tehnologije so bili na delu tudi znotraj socializmom. Ne nazadnje, če rečeš tudi danes, danes imamo pa tretjo situacijo, ki ni več nekapitalistična, pa ne socialistična, pač pa rečena je postkapitalistična in tisto, kjer ta postmoderna doba najbolj pride do izraza, to je Kitajska, ki je hkrati mešanca kapitalističnih in socialističnih principov. Ko greš pogledati, kaj Kitajska naredi, kaj počne, med drugim, dobesedno, v imenu razvoja napredka in tako naprej, niči vse, kar je na poti. V tem trenutku niči tradicionalne načine življenja, v glavnem na svojem teritoriju, v terenu in tako naprej. Jutri se lahko z nas zgodi, da to bo kje drugje. Skratka, ko razmišljamo o napredku razvoju, zmeraj treba v mislih imeti vsaj ta mačkeni element, ki je zelo nevaren, ne? Ki je ekspanziven. Se pravi, ne more se ti iti razvoja, pa hkrati ne biti ekspanziven. Od tukaj prihajajo vojne. Zmeraj, tako ali drugače, rabiš novi življenjski prostor, če rečemo v kategorijah Hitlerove generacije, ali pa nove surovine, ali pa nova produkcijska sredstva, ali pa in tako naprej, in tako naprej. V tem smislu bi bilo treba argumentirati proti, oziroma to je moj način razmišljanja, proti kakršnikoli možnosti, da zadevo postavimo kot kot teorijo zarote, v smislu, da ene skupine ozke vse skupaj krmirijo. Dalo bi se pa, če vas to zanima, lahko grem tudi v to smer, ampak ne bom sam šel, ker je treba vam prepustiti prostor. Tukaj je prišel do neke zelo pomembne zadeve v drugi polovici 20. stoletja. Jaz sem sicer govoril o kategorijah ekonomije in napredek in tako naprej, kot zadeva ekonomskega fundamentalizma in tovrstne slike sveta. To je zavodno razumevanje bilo rečeno. Se pa da to še poglobiti, sam da bom malo kaj že razumeti. Bom pa bolj natačen v tem primeru, če vas to zanima. To je vprašanje današnjih denarja, to je vprašanje temu, če mora Aristotel reči krematistike, ampak bojim se, da bi to bilo preveč zafosnano za takšno srečanje, kot je to. Kako bo možno, da se jo naredimo vsem? Ja. Če bomo... Kaj pa prej se nema ta v bistvu trajnostni razvoj kot nekaj razvojno, ampak kaj če bi v bistvu malo več rekel o tem, se mi zdi, v bistvu za razliku od razvoja, ki je ekspanziven, ne je trajnostni razvoj, vse tako se pač gleda kot tisti, ki zamejuje stvari, ne? Se pravi, ki ohranja, ali ta trajnostni razvoj, lahko sploh rečemo, da je razvoj, ali je to antirazvoj, ali kako to gledaš? Implikacija
implikacija tega, oziroma predpostavka tega, o čem sem jaz govoril, je približno tale. Mi smo v toliki meri primitivni, da uporabljamo zmeraj načine govorjenja in mišljenja, ki so za par generacij nazaj, glede na to, v čemer živimo. Se pravi, ko mi danes razmišljamo, v bistvu uporabljamo večji del kategorije, besede, koncepte, jezikovne igre, jezikovne povezave, ki so se oblikovali v 19. ali pa 20. stoletju, tam nekje do druge svetovne vojne, najdlje dokler se je šlo, je v glavnem hladna vojna, če govorimo o politiki recimo. In mi to govorimo. Živimo pa 50-70 let pozneje. Skratka, imamo podobno, ne vem, recimo, da tako je zgodovina proti, proti tej vaši levi strani, ne? Potem pa imamo tu noge, glavo pa imamo tu. Potem pa potujemo naprej s tacem in spredje. Zdaj je čisto odpuljena. Ali pa rečeno drugače, mi nimamo ustreznih mišljenjskih oprijemal, kategorij, načinov govorjenja, obravnave, tematizacije, s pomočjo katerih bi bili zmožni grabiti, razumevati, konceptualizirati to našo dobo. Skratka, zmeraj na nek način, zmeraj na nek način zamujamo. Jaz ne bom zagovarjal, da je to nuja, ampak iz svoje izkušnje vam povem, da je to tisto, s čem se jaz ukvarjam zadnjih 30 let. Jaz se zadnjih 30 let ukvarjam s tem, da bi gradil nov jezik in način govorjen. Jaz sem danes govoril dokaj tradicionalno in brez prevelike uporabe svojih iznajd v običajnem jeziku, zato da bi se razumeli. Zdaj pa, kar se tiče trajnostnega razvoja, se si sam si rekel, ali to sploh je razvoj? Seveda ne, to je leseno železo. Razvoj predpostavlja, da se razvijaš. Razvoj predpostavlja, da se vse širiš, ali pa napreduješ. Če se zadeva ne širi, napreduje, ne razvija, ni razvoj. Če je trajnosten, pa te ne bi bilo treba reči razvoj, če je trajnosten. Ampak, če nekdo reče trajnosten razvoj, potem pa govori nemožnino. Tisto, kar ni možno govori. In problem je v tem, da smo mi zelo, zelo odprti za nemožnine. Zakaj? Zato, ker smo trenirani na čudež. Naša zgodovina je religiozna zgodovina. Naša cela znanost je še zmeraj potopljena v religiji. Samo da jaz govorimo post religiji. In tako kot pričakujemo čudež od razvoja, recimo tisti, ki ne mislijo trajnostno razvojno, tako je v sami oznaki trajnostni razvoj ta čudež, ali to nemogoče. Koliko bolj zadeva zafrclane, koliko bolj mistična, koliko bolj nelogična, toliko lažje mi beramemo v to. Če je nekaj jasno, potem temu ne moreš verjeti, ker to je in to veš. Verjameš v tisto, česar ni ali bi utegnilo prit. Zato mora biti nekaj takega, trajnostnem razvoju, investirano kot neko pričakovanje. In ker je notar pričakovanje, tako rečemo, yes. Končno smo iznašli novo formulo. Zdaj pa, kaj pa greš pogledati, zakaj pri trajnostnem razvoju gre, kako nastane ta paradigma, vidiš, da je poskus v bistvu nečesa zelo preprostega. Poskus je tako imenovanih razvitih, če govorim politično po podržavah, zahoda, da bi ohranili zadevo na neki ravni, ki pa je raven gospodovanja. Recimo, trajnostni razvoj nujno predpostavlja, da Afrika ne gre po razvojni poti, po kateri je šel drug del sveta. Nujno predpostavlja, da Kitajska ne bi smela iti po isti poti. Kako bomo argumentirali? Zelo preprosto. A si vi predstavljate, da še 5 milijard ljudi začne vsakdo med njimi v gospodinstvu imati hladilnik, pa avtomobil, pa sa jana, jaz pa jana bojo uničili zemljo. To je zahodni način razmišljanja. Skratka, potem, ko smo jo mi uničili in prepeljali na rob, oni bodo krivi za to, kar smo bili naredili, skozi gre za to. Se pravi, ko nekdo reče trajnostni razvoj, v bistvu govorimo novi tip ideologije Zahoda in ima zelo jasne, takšne pa drugačne politične konotacije. Historično je zadeva, kar se Evropejca tiče. Ameriška štorija je drugačna. Bolj ali manj taka,
da so Evropejci imeli do, v nekih dobah, tam recimo pozna 50-ega, 50-ta, 60-ta, že neke intelektualne vplive tudi na ravni Združenih držav Amerike so organizirali nekaj takega kot je Rimski klub, znotraj katerega so prišli do nekega poročila, to je bilo objavljeno kot knjiga, v kateri je bilo rečeno, da če bomo tako nadaljevali kot zdaj, kar počnemo z industrijo, da v teh letih, mi jih zdaj rečeno začenjamo živeti, bo zadeva lahko šla po gobe. To, skratka, stališča znanosti in relativno normalnih kritičnih znanstvenikov je to vprašanje preprostih izračunov. To ni nič takega mističnega, vendar pa, ko govorimo o dobi, v kateri mi živimo, je treba zelo natančno vedeti, da tip gospodstva, s katerim mi imamo opravka danes, gre skozi javno mnenje. Javno mnenje je tisto, ki pa funkcionira kot nekaj takega, kar je dobesedno postreligioznega na ravni, bodi si neizobraženih, ali pa ne vem kako drugače, oblikovanih tipov skozi šolske sisteme in tako naprej, mišljenje. In mi vedno, ko gremo na volitve, zmeraj je tisti 30%, 25%, 40%, 45%, ki volijo za neke določene stranke, takih, da grejo noter. In mi vemo danes, da ni noben problem oblikovati javno mnenje. V dveh mesecih boš oblikoval javno mnenje točno za to, kar potrebuješ. Če treba iti v vojno, rabiš 3 mesece, da prepariraš ljudi, da grejo na fronto. To, skratka, tukaj je več teh elementov je v igri in ti v trenutku te medijske množične družbe, ki temelji na odločanju s pomočjo javnega mnenja, serviraš zadevo, pa to je zdaj približno desetletje, ki se je reče trajnostni razvoj in vsi padajo na to finto, vrstijo se konference, pišejo se knjige, čez 50, 15, 20 let bodo rekli, Jezus Kristus, kaj smo bili butasti, ampak na mestu trajnostnega razvoja bo nek drug razvoj prišel. Se pravi, ja, jaz sem bil zelo ekspliciten, sem rekel, ko gre za razvoj, gre za zamejevanje. Gre za vprašanje, kako meje postaviti razvoj. Gre za vprašanje, kako meje postaviti ekonomijo. Gre za vprašanje, kako meje postaviti finančne industrije. In zdaj se postavi problem, kako boš postavljal te meje? Tukaj gre za povodni. Ekonomija funkcionira po logiki povodni, po logiki razširjanja. Progres, tehnologija, vsi ti človeški fenomeni funkcionirajo, ki so družbeni, funkcionirajo po logiki ekspanzije, podobno kot rakaste celice. Tisto, česar nam manjka, kar je ključno, je pa v tisti besedi, ki jo verjetno ne morete niti slišati, ker je najbolj umazana od vseh. To je beseda politika. Moja pozicija je, jaz sem pač peripatetik in sem na manjše hodil Aristotelu, ne pa Karlu Marksu ali pa ne vem kakem ekonomistu. Gre za vprašanje, pri politiki gre za vprašanje, kako se mi kot politična bitja, kot politične živali, naj organiziramo, mislimo, razumemo in dejavno postavimo po robu temu, kar se dogaja. Se pravi, bom poskušal obrniti neko temeljno ekonomsko enačbo oziroma stavek, ki se vam vsakeč pojavi po televiziji. Temeljna mantra vseh postkapitalizmov, vsega menedžmenta in ekonomskih fundamentalizmov, ki imamo mi opravka, s kateri imamo opravka vsaj od Reaganove dobe naprej, to pomeni 30-40 let zdaj je, politika se naj ne meša v gospodarstvo. Ali pa. Politika se ne sme mešati v ekonomijo. Ali pa, zato to cele družine jezikovnih iger, ki se pojavljajo. Država ni dober gospodar. Če niste to na tisoče krat slišali na mene vrahu citra, in vi se da nimate pojma, zakaj gre tukaj, sprejmete in ko pride na, ko nanese pogovor na to, boste kot papagaj odrecitirali te 3 stavke, ki sem zdaj rekel. Ravno obratno gre. Politika se mora umešavati v ekonomijo. Recimo, da se ekonomsko splača zgraditi 17 jedrskih elektrarn na Slovenske. A jih bomo zgradili? Kako jih pa bomo ustavili? Samo, če se mi politično organiziramo in rečemo ne,
Recimo, da na slovenskem je inženirji, tehniki, znanstveniki zlahka bodo proizvedli razvoj. In to točno počno, to je njihovo poslanstvo, to je definicija inženirjev, znanstvenikov, tehnikov in tako naprej. In zato je tako, kot je. Zato, ker se mi ne znamo postaviti po robu. Mi ne razumemo, da smo samo mi tisti, ki lahko obranimo recimo naravo. Prej smo uporabili eno hujšo besedo, ki vam seveda vem, da nič ne pomeni. Ampak za nas, ki smo politični živali, pomeni vse, to je kategorija svet. Če mi ne bomo svet obranili, kdo pa to naj stori? Braniti svet pomeni braniti prihodnost. To pomeni braniti prihodnost sveta kot možnega mesta bivanja generacij, ki se še niso rodile. Kdo bo to naredil, če to ne bomo mi naredili? Za to vprašanje gre. In to je tisto, kar mi ne moremo, zato kar pričakujemo, da to bodo tehniki naredili. In kaj tehniki naredijo, ama nič, zmeraj eno in isto. Nova vlada pride, novi minister za to in novi razvoj sledi. V tem kontekstu bi se dalo reči, da tisti, ki je na naši strani v tem trenutku, je kriza. Kriza ni nič slabega. Zahvaljujoč krizi, vsaj lahko nekaj malega se ne zgodi. Ja? Če mi ne znamo zgoditi, potem zahvaljujoč krizi se vsaj nekaj malega ne zgodi. Samo se dogaja. Tako v času velih krize, a ne, potem se pa država mora vtikati v gospodarstvo, pa v ekonomijo in tako in dejansko od skupnega dobrega prihaja v neke druge žepe, a ne, in tam se pa dogaja lih tanko, da imajo moč potem, da vplivajo nazaj dol. Čeprav pa, to sem hotla misla, kar pa govorite, ko vas jaz poslušam, a ne. Jaz, zdaj, za mene je trajnostni razvoj sem nek termin. Nek, v neki fazi, ko bo nekam drugam pripeljalo. Ka točno to, kar jaz razumem pod trajnostni razvoj, vi govorite, a ne? In tole razumem tako, ne? Rada bi, da ne bi več razmišljali v škatli, čeprav itak razmišljamo. A ne, ne, ne v škatli, znebice škatle. Ampak, če moram že opodobiti, a ne? Vidim tiste tri, ne? Ekonomija, pa družba, pa ekosistemi oziroma svet ali kakorkoli, a ne? Narava, kar naj bi trajnostni razvoj enakovredno gledal, ampak mi nismo v deli situaciji sposobni, ker tist ekonomija, bomo rekli noter, je nek balon, družba je, ne vem, teniška žogica, to drugo je svet, ekologija, ekosistemi, je pa frnikula. In mogoče jaz sama tako gledam trajnostni razvoj, da je v tem trenutku ena stopnja, en proces, ki proba ljudi naučiti ali pa spomniti nazaj, da poleg ekonomije obstaja tudi družba, skupno dobro, kako gledamo, da ne ni vse eno, kaj kupimo, dejansko cel cikl nega, ne vem, kako nastane nek izdelek. In na drugi strani, da se gleda tudi na ekosisteme, se na vse zadnje smo vse naše življenje na koncu vseh živih biti, tudi mi, če smo v isti uravnilovki, je odvisno od samoočistilnih sposobnosti ekosistemov in ko se bo to porušilo, se bo porušilo. In v tem trenutku jaz mislim, da se ta termin uporablja zato, da bi ljudje probali razumeti, kaj dejansko. Lahko bi bil to trajnostni odmik ali pa nek drug termin, ki bi nas spomnil ali pa poprobo spomniti na to, da dejansko ekonomija ni vse, ne? Da dejansko ne moramo samo gledati. Ne vem, za kakšno ceno bomo to dobili, pa potem cela veriga nazaj od okolja, kjer tam nekje to proizvaja, do življenja tistih ljudi in potem na koncu, kjer tem nazaj pristane, da mi gledamo samo, koliko finančno to stane, ker na koncu eden vse to plača. Plačajo tisti ljudje v verigi, plača narava, plačajo ekosistemi. Ne? In vse čez čas, če se ne bo vse skup podrlo, pa ne vem kam, ker ne vemo, kakšni smo ljudje, a ne? Kam bomo vse to pripeljali, mislim, da bi bil en drug termin potem bolj, ampak ne vem. A veste, kaj si govorila zadnjih 3 minute? Ja. Razlagali ste napredek. Samo da ste razlagali napredek mišljenja. To je se razlagala.
Do zdaj smo mislili tako. Zdaj, ta trajnostni razvoj je prehodna kategorija in upamo, da bo neka tretja prišla. Veste mi, kaj ste nam razlagali? Temeljno mantro razvoja, ki so nas naučili v šoli. Se sama ne veče gledati kot razvoj, neko stanje, ne vem, kako pa, bom pa drugače vprašanje zastavila. Ozaveščanje. Ne ozaveščanje. Ozaveščanje je tipična kategorija razvetenstva in naprej. Ja. Ne ozaveščanje. Maš butaste ljudi, potem bomo ozaveščali kulture in prosveta in tako naprej, potem pa bomo prišli tu. Mi smo vse to dali skozi. Mi smo se ozavestili, mi smo se onezavestili, mi smo se tako napredovali, mi smo vse to presegli in ni tistega, kar smo si obljubljali. In je cajt, da rečemo, basta, samo zavaravanja. Treba se ustaviti in začeti tukaj, kjer smo zdaj. Nič tam. Tistega ni, če ne bomo tu ustavili povodni. Tu in zdaj. In tu in zdaj, dokler funkcionira trajnostni razvoj, ne more biti nič drugega kot iskanje trajnostnega razvoja. Tako beseda pravi, zakaj pa ne rečemo način življenja, ki je drugačen od tega? Zakaj ne govorimo o življenju ljudi in živali? Zakaj nismo zmožni govoriti o življenju, ampak o razvoju? Zato, ker imamo vsi, tako bom rekla, ne vem, smo toliko vsi v škatli, skozi šolo, sistem, socializacija, da dejansko... To je opravičevanje, zakaj se ne skupate, da zdaj smo škatli? Tega, ker dejansko je treba vse dokazati, zakaj dejansko se nekaj splača. Ljudem, nam vsem, vam, nam, vsem, kar smo tukaj. S čem dokazati? Matematično? Ja, utemeljiti dejansko, zakaj je nekaj... Zdaj veste, kako se to utemelji? Kako? Greš na cesto, se postaviš pred tank in rečeš, tu sem in ne more biti drugače. To je temeljito. Mi ljudje smo brez temelja. Mi nismo rastline, da bi imeli korenine. Samo jaz se ne znam ena stvari za razložiti. Če smo vsi ljudje že ozaveščeni, osveščeni, da vse vemo, da točno vsi vemo, kot smo in kot lahko začnemo. Mi smo samo svobodni in ne vemo, kaj bi svojo svobodo. In potem se nam blede in blodimo in uživamo v tem, da smo služavniki. Zadeva je zelo preprosto. Ne, zakaj dejansko potem, če ta svet razume samo denar in mi s svojim lastnim denarjem podpiramo določene verige, zakaj dejansko smo sposobni podpirati verigo procesno, pa ni važno, kaj se s tistim človekom na začetku ali pa vmes dogaja, da jaz s svojim denarjem, svojo plačo lahko povzročam katastrofo. Naštekam. V življenju nekaterih ljudi. Ne razumem. Grem v trgovino, kupam izdelek, ne vem, za 2 evra ali kakorkoli neko majčko. Tako in me ne zanima v celem procesu, kaj se dogaja z delovno silo in kaj se dogaja z ekosistemom tam, ker je prebarvano tako in onesnaženo in tako. Se pravi, če sem jaz ozaveščena, svojim denar ne bi mi, ne vem, dopustilo nekaj v sebi, da bi kupila in iskala. Ne morete ostati znotraj potrošništva, pa znotraj potrošništva reševati potrošniški problem. Treba je stopiti ven izven potrošništva. Ja. Ampak kako potem, če bo vsak rešil? Ne vem, kaj, če bo vsak. To ni vaše vprašanje. Vi imate samo eno vprašanje, ki se mu reči, to sem to jaz. In jaz sem tu. In ne more biti drugače, kot da sem tu. Če pa nisi tu, potem pa drugo vprašanje. Pol pa rešuješ svet, pol pa rešuješ druge ljudi in ga razlagaš, kako so oni takšni pa drugačni. Vse, kar moramo narediti, je zelo preprosto. Sem tu in ne more biti drugače. Sem politično žival in ne more biti drugače. Lahko me fentate, držim, ampak sem tu in politično žival, ki politične, nespodobne stavke govori, v tem primeru razvoj. Dve. Kako? Dve, ne znamo reči. Ne upam se, ja, mi smo služavniki. Ja, nekega odobja za... Mi smo služavniki, ja. Mi smo riti. To je zelo, zelo pretvrsto. Pa kaj se spreneveda? Ne upamo reči tretje. Na kaj se spreneveda? To učimo tu, što navadne riti. Vprašanje hrabrosti je nekaj, kaj je za nas popolnoma onstran. Mi ne razumemo ne partizanom, pa ne soške fronte. Kaj šele, da bi razumeli to, kar počno ISIS-ovci,
to, kar bodo počeli kaki tretji, to, kar so počeli študente na Tahrir Square, to so vse za nas zadeve obsojanja vredne. Zato, ker naš način življenja je dobesedno življenje riti ali zombijo. Vi ste hodili nekaj? Ja. Ne, kako, ampak ste me prav napeljali na eno zelo, bom rekla, čisto enostavno zadevo. S komatom smo se pogovarjali, ne? Da je v kakšni situaciji je cel svet, pa narava in tako naprej. Okoljevarstvenik je ona, ne? Ja. In on trdi, da je edina možna varianta, da se, da si opomoramo, da si pomagamo drug drugmu, če se združimo v lokalni skupnosti, da v lokalni skupnosti organiziramo življenje v majhnih celicah, da recimo vas pridela za sebe dosti hrane, da bomo preživeli in potem se bomo lahko postavili temu svetu v bran. S tem, da on trdi, da prav vsak posameznik lahko in mora prispevati to, kar lahko. Če ne greš v Spar, če ne greš v Mercator, če ne greš v Hofer, potem bojo oni propadli. Rabiš za življenje pa dosti manj, kakor nas danes s temi potrošniškimi zadevami naprej napeljujejo, ne? Ne, to je on razvaral tako, kakor ena tako. Sam ne mene razume, prosim, na zelo način. Ne, ne, nisem vas na to, mene me je to... Ja, vas je spomnilo, ja. Ja. Ker so to tudi vasi, ba je govor v Nemčiji, ker so oblikovali celo svoje finančno sredstvo, so imeli svoj denar in niso pustili, da bi jih držalo državino. Jaz nisem pripadnik ne New Age-a, pa ne ekoloških načinov razmišljanja, ki razmišlja v kategorijah narave. Pri meni narava ni isto kot svet. Pri meni je svet človeški svet, za katerega smo mi odgovorni in za katerega se moramo fajtati kot politične živali. Jaz ne zagovarjam pozicijo tega majhna skupnost, pa zapre se v sebe in tako naprej, pač pa javnega političnega delovanja, ki zamejuje povoden ekonomije, tehnologije in tako naprej. Se pravi, moja drža ni pasivna, moja drža je aktivna. In jaz se zagovarjam politično revolucijo. Zelo preprosto povedano, ne družbena revolucija, francoska, oktobarska in to, kar zagovarjajo ponovadi levičari, so družbene revolucije. Politična revolucija je tista, ki stavi na demokracijo. Tista, ki stavi na malo mesto. Tista, ki stavi na demokratično odločanje v tem mestu. In ker je mesto tisto, ker se odloča. Ne pa metropola, ne pa in tako naprej, država, ne pa Ljubljana. Se pravi, gre za vprašanje politične avtonomije, da nimo Tolmina, politične avtonomije Kopra, politične avtonomije Kranja, politične avtonomije Maribora. Potem bomo videli, kar ostane bo šlo v Ljubljano. In to velja za Anglijo, to velja za Rusijo, to velja za Ameriko in za Kanado. Se pravi, ne mene razumeti na nepolitične, apolitične in na družbene ali pa na ekološke načine. Jaz govorim eksplicitno politično in smeri političnega delovanja in političnega delovanja za demokracijo. Skratka, to je zelo, zelo, zelo različno. Drži pa, da vsak posameznik lahko naredi tisto, kar lahko naredi. In jaz ne morem pričakovati od neke babice ali pa nekega otročička, da bo šel z mano to, kar jaz lahko naredim, ne? In da on verjetno, če mu bo babica rekla, no zdaj pa greva tukaj, da bo on tudi z babico to počel. Ampak to, da se bomo zaprli v krajino skupnost, pa da bomo zdravo solato in korenček vzgajali, pustili pa, da se dogaja na tej, tako, na oni, pa na oni lokaciji odločanja, kar se že dogaja, ne. To, tako mislim, družbeno bitje. Jaz govorim o političnih živali in govorim, da je to vsakdo od nas po potenci. To, da smo riti, to, da si ne upamo to narediti, to, da si ne upamo tvegati, a je pa nekaj, kar bomo morali sami na svoj račun opisati. Ne bomo mogli reči, razvoj ni dovoljeval, še ni bilo cajta, pa bile so velike padavine, nič takega. To je vprašanje, ali si bit
Danes pomeni politično živeti. Ostalo pomeni zombijevsko družbeno vegetirati kot svobodno družbeno bitje. In potem so te alternative. Med čistim zdravim korenčkom kupiti dve majice več ali pa dve majice manj. To je moja pozicija. Jaz govorim nekaj drugega. Ja, samo, jaz mislim, da nismo zreli. Ja, bomo to zreli, ko gre pomlad, pa napredovali bomo, ne? Se strinjam se. Se bom rekla. Se imamo še veliko cajta za napredovati do zrelosti. So tu vsake ful aktiv, mislim, skupine aktivne, proaktivne, tako da, kaj je treba, da se skupaj zbere, a ne? Da tudi ne obvelja, ali pa skupnost, da poskrbi zase. Tako da, samo v neki skupnosti bojo vedno, kako bom rekla, ljudje, ki se bojo bolj izpostavili, ali pa je tako dogovorjeno v skupnosti, da vsak pač na določenem področju potem je tako aktiven, proaktiven. Drži. In da ostali. Družbena bitja so v veliki večini glede na politične živali. Ampak če hočemo, da se karkoli spremeni, in kadarkoli se karkoli spremeni, to naredijo politične živali. Mi pa čakamo seveda kritično množico. Potem pa rečemo še nekritične mase. Kot da gre za fizikalne stvari, ki bo prevesila zadevo. In je pa res, da govorimo o nekih bistvenih dimenzijah, tudi o globalnih problemih. In če na tej ravni rečemo tri besede, potem pa brez večjih dvomov mora reči, da kakih resnih pretresov od bogatih zahodnjakov, potunkanih v zropano blaginjo zadnjih 500 let celega sveta ni velik za pričakovati. Tisti, ki pričakujete, da bo, da bo Zahod, da bo Amerika, da bo Avstralija, da bo Kanada, karkoli spremenila. Ne, ne, ne. Prej je moč pričakovati, da se bodo dogajale tukaj, ker se zdaj dogaja. Samo vprašanje, ali imate odprte oči ali samo televizijo, ker eni odprejo televizijo, pa imajo zaprte oči. Bilo treba malo obratno, ne? Če odprete oči, se stvari dogajajo v tem trenutku v islamskih svetovih. In tam si ljudje upajo svoje riti dati ne samo na sonce, pa pa celo pa snajperi. To je za nas nerazumljivo, zato ker mi mislimo, da smo malo več vredni od njih, ne? Pa ne nazadnje, pa tudi naši predniki so se za nas bojevali, to nam ni treba in tako naprej. Pravljica gre v neskončnost. Ne nazadnje pa bomo počakali našo tehnologijo, to pomeni NATO, ne? Da nam bo to do vse malo poštimali. Ali pa naši vrli akademiki. Akademija! Tudi ona svakodnevna sve više napreduje v svakom pogledu. Če gledamo globalno, tu ni novega dvoma, da je Zahod za pečkarski, da je temu primerno v oklepaju in če hočemo nekako videti, kaj se dogaja na svetovni ravni, moramo se obrniti proti jugu in vzhodu. Zahod je pač zašel, zato je dobro prosta. Je pa to malo boleče, če si sam zahodnjak. To pa drži, ker ta štorija ni objektivna, ampak je to štorija, ki govori o nas samih. In v tem smislu je malo hecno. Drži? Drži? Kako to, da otroci zahodnjakov hodijo se bojevati, če ravno za ne vem kako, zgrešene cilje na vzhod? A mislite, da je preprosto nekomu, ki ima 18 ali pa 19 let, ali pa da je samo butasti nor, da gre glavo in življenje izgubiti za neko idejo? Ni lahko to, ampak to je značilnost svobodnih biti, da delaš tisto, kar misliš, da je prav. A smo mi še zmeraj na poziciji morda, da se nam zdi, da obstaja ideja, za katero je vredno umreti. Ne. Mi smo prestrašeni, bojujemo se za čim daljše življenje in najbolj pomembna zadeva je, da je zdravnik blizu, da bomo namesto 81 živeli 86. In zelo intenzivno bomo živeli še posebej od 81. do 86. To smo mi, to je naše življenje. Zelo intenzivno življenje, polno. Polno. Zares polno življenje. Zato govorimo o razvoju. Če bi mi mislili iz perspektive življenja, bi mi govorili o življenju.
recimo po načinu življenja. No, to mi imamo tipično sedeči, cinični način življenja, z katerega ti ne moreš nič pričakovati. Kdo bi bil zmožen zdaj iti v Gojzeret pa vzeti 5-kilski avtomat, pa 3-kilski ruksak, pa in 15-kilometrski marš. To je polovica bila srčno, ledvično in plučno izključena. No, imaš nič čez prvo, po koferu. Še po koferu ne moreš se sprehoditi. Tako pa se, bo treba pozabiti te velike upe, by the way. Cela ta štorija napredka je naštemana in je to zahodna štorija. Štorija napredka, razvoja in tako napred je ena velika samohvalnica zahoda, ki jo on poje samemu sebi. Glejte, da vas opozorim na to dimenzijo, da bo zadeva še bolj jasna, ker bojim se, da v nekaterih točkah nisem bil jasen. Zahod skozi svojo zgodovino zadnjih 300-400 let velja od Rima naprej, ampak ne bomo se s tem ukvarjali tukaj. Nenehno pripoveduje sebi in drugim, bolj sebi kot drugim pravljico, o svoji večvrednosti. Samo ena od dimenzij te večvrednosti, vzvišenosti, nekoč so to bile rasne teorije, je dimenzija napredka. Dva načina argumentacije se v zvezi z napredkom skozi zgodovino Zahoda dominantna bila. Prvi je približno tale. Mi smo delovni. Mi s svojim delom, s svojo prednostjo, Slovenija se v tem ustavlja. Slovenci so zelo pridni. Dosegamo večje rezultate, zato smo bolj bogati od unih drugih, Afrika, Azija in tako naprej, in zato smo kvalificirani za to, da smo njihovi gospodari. Drugič. Zahvaljujoč našim umskim, znanstvenim, ne samo delovno pridno do roke, se pravi, to je bila manualna argumentacija, tista ta para, zdaj je umska argumentacija. Umskim sposobnostim smo izmislili znanost, zahodno znanost, s pomočjo naših tehnikov, tehnologijo. Znanost in tehnologija sta tisti, ki nam omogočata razvoj in to, da smo bogati in smo kvalificirani, da unim drugim gospodujemo. Če to združiš, to je približno štorija od Zahoda, ki je narejena za to, da zakrije tole temeljno. 500 let sistematičnega ropanja cele zemeljske oble. Nič na Zahodu se ne da pojasniti, kar tako z njegovo pridnostjo in z njegovo tehnologijo. Ne, da bi upoštevali. Recimo, če je na Zahodu bilo 200-300 milijonov, pa je tam bila vsaj 1 ali pa 2 milijarde. Ljudi, ki so bili bodi se v suženstvu, ali pa pol suženstvu, ali pa v kakem drugem razmerju. Njihovi bogatstev, ki so bili na vse črti ropani. In vsega, kar je bilo odnešeno iz teh kultur, od kulturnih artefaktov, religij, do ta zadnjega elementa kokosovega, ne vem, oreha ali pa nafte. Še danes, ko se zadeva zaplete, potem pa pošljemo NATO, da osvobodijo Irak, ali pa kako drugo deželo, ker se slučajno ne toče med in mleko, pač pa nafta. To je tisto, kar je zakrito. Tisto, za kar gre pri razumevanju znanosti, tehnologije, ekonomije, by the way, ekonomija je temeljna veda tega kolonialnega izkoriščanja, ki se pa še znotraj Zahoda samega implementira. Temeljna funkcija celega tega tipa govorjenja. To je govorjenje od Rinašimenta, se pravi od razsvetljenstva, prek razsvetljenstva do prek francoske revolucije, do oktobrske revolucije. Temeljna naloga je zakriti točno to. Recimo, da je, zdaj sem omenil rusko revolucijo, oktobrsko revolucijo, pa boste rekli, jaz kaj. Kake kolonije so pa Rusi delali, kar pa Lenin ima s tem, pa kaj. Ko govorimo o Rusiji, govorimo o glavnem modelih, recimo začetku 20. stoletja, današnjega evropski deli, Rusije in južnih deli, Stalin, Lenin, to so generacije, ki so kolonizirali vse do Aljaske, na zelo podobne
dosti bolj brutalne včasih načine, kot so recimo šli iz smeri Bostona proti Los Angelesu, Združenih držav Amerike. Ali pa, kot so Britanci šli čez Afriko, ali pa Francozi jim pomagali v nekaterih drugih delih, ali pa, kot so predtem Portugalci pa Španci šli skozi Južno Ameriko, Mehiko in tako naprej. To je tisto, kar se zatem zakrije. In dokler je to funkcionirano, je Zahod lahko napredoval. Ko pa ne funkcionira, potem se pa začne krize. Zato ker, da bi napredek funkcioniral Zahoda, morate upoštevati, da je zgrajen na tem, da računa s kompletnim bogatstvom zemeljske oble. To pomeni tako nafto iz zaliva, kot z diamanti iz Južne Afrike, ali pa z niklom iz Konga. Na vse to računa, ker je to bilo njegovo včeraj. Do leta 62, 64, 66 različne so kolonialne oblasti popuščali antikolonialnim udorom, je to bilo njihovo. In podali, če dalje, manj, če dalje, manj. Azici, Afričani, Južnoameričani, da bi veljeli v to zahodno pravljico. Še malo ne. Njega resnega teoretika, ki bi padal na te finte. Mi pa napredek, razvoj, s katerim imamo danes opravka, je predvsem domača štorija za domače uporabnike. Še bolj natančno. V danem trenutku najbolj zabiti, tisti, ki najbolj kupujejo te pravljice, so Slovani, ki so vstopili v Zahod. Oni so tisti, ki so najbolj pridni pacienti kupovanja in prodaje in trgovanja z ideologijo razvoja. Nemci so že cinični, Italijani štekajo, Irci se raje zapijajo, kot pa poslušajo televizijo. Poljaki, Čehi, Mađari, Slovaki, Slovenci, Hrvati in tako naprej. Tu so pravi verniki, tu so fundamentalisti. Ti bodo hodili tudi streljati naokoli v imenu NATO in zahodne demokracije bojda. Svobode in ne vem česa. Že zdaj to počno na številnih lokacijah. Boste videli, kako se bo zadeva razvijala s trenutnim pucanjem v severni Afriki. Zdaj so se Evropejci, danes, ko so se vozil sem, odločili, da bodo, vedno glede isto štorijo, preventivno ustavljali migrantske tokove iz Afrike sem. To pomeni približno, da bodo tam zažigali, luknali, bombardirali, kva je zem kaj, ne? Čovne. Ampak imajo zdaj težavo, ne? Tisti, ki to vozijo, to ni NATO, ali pa Amerika, ali pa Anglija, pa da ima svoje pripravljene flotine. To je zasebna inicijativa podjetniki, ki eno noč preden odpotujejo, najamejo čom. Koga bodo bombardirali? Koga bodo? Kako bodo ustavili to? Skratka, kaj vam hočem reči? Zna se zgoditi, da tam bodo po ceni delovno silo postavili. Stane, da bi se takoj našlo 2000 Slovencev, če bi jim dal 3000 evrov, ki bi šli pucati tiste črne, ki se približujejo Lampeduzi. Podobno gre za Slovaki in tako naprej. Skratka, kaj hoče reči? Ko govorimo o razvoju, ne misli, da so vsi isti pacijenti, isti verniki razvoja, kot smo mi. Mi smo v tej celi štoriji zelo, zelo, zelo debelo plačali in zelo, zelo, zelo debelo zaplankani. V tem smislu je naše delo tako, da je tu mora biti in tu, ki govori. To, kar jaz govorim, tu se ne da govoriti na univerziji. Tu nimaš komu povedati. Otrok, ki je danes 19, 20, 21 let star, je na ravni 12-letnika pred 20-timi, 30-timi leti. To so apsolutni dojenčki, ki ne razumejo ničesar več, ki so na totalnem odklopu. In jih nič ne zanima. Ampak, kaj bom rekel, da so oni samo tehnični izdelki v smislu, da so, ker to je način eksplanacije, ne? A so res oni rezultat tega, da bo uščijo v to in da gledajo, kakve druge naprave, ali pa so oni otroci tehnično misleđih, staršev najprej. Šele potem je možno bilo to. Ni to bilo na začetku. To je prišlo neki starosti, 7, 8, 9, 10, 12, 15 let. Najprej bil mama, sta bila mama pa oče.
ki sta že tehnično mislila. In potem je to prišlo kot samoumevni izdelek. Najprej se je on igral z unim majhnim avtomobilčkom, potem, ko se je poročil in bil odličen učenec, je pa dobil Ferrarija. Lahko pa tudi Renault 4, kar se mene tiče, se ni važno. Skratka, pri tem razvoju in napredku gre za nekaj takega, kar je najbolj kot ideologija, kot to, kar prime množice in iz njih dela dobesedne butle in zombije, najbolj prijelo v teh delih sveta. Se pravi, med dojučerjašnjimi kmeti iz socializma bežečimi Slovani, ki za sebe niti več ne vedo, kdo so. Vključno s tem, da ne vedo. Mlajše generacije ne več ne vedo, da so Slovani. Jaz včasih postavim retorično hecno. Veste, včasih na predavanju, ko začneš hecno, da bi zadeva bolj postala jasna, in postaviš retorično vprašanje, ali vi veste, da ste Slovani? Ali pa gledajo, kot da sem zlude, pa. Potem jaz vprašam, kateri je vrhovni bog v slovanski mitologiji? Še hoče me gledajo. Tako, halo? Veste, zakaj se najem? Za ošabne zahodnjake, vzvišene, ki so pripravljeni zahod brani podobno, kot so ga nekoč branili pred Turki. Globje, past, se ni dalo. Tu smo mi. In to velja tako za Hrvate, kot za Slovence, tako za Mađare, kot še za koga. Krati pa imamo visoko mnenje o samih sebi in zviška gledamo, recimo na Bosance, recimo na koga drugega. Primerjali s tem, so Bosanci ostali to, kar so bili. Ponosni, vsaj skozi zebancijo in žalost, ki jo morajo točiti. Kapa dol, tu! Tu veš nikomu kape za ta to. V tem smislu, prosim, da razumete, nekako to razlikovanje v smislu, kdo verjame ideologiji napredka. V Združenih državah Amerike normalno mislečih, ne pa koliko je tam normalno mislečih, hajde da rečemo, te 20%, pa mislim, da pretiravamo, tu cinično gledajo. 80% unih fundamentalistov je nekako, ja, tam smo se mi upisali. To je naša baza. To, kar se je zgodilo zadnjih 25 let v Sloveniji, to verjetno bomo podrobali še 50, da razumemo. Krati, pa v tem trenutku, mora nekdo prej progovoriti, kot da bi zlume govoril. Jaz govorim zdaj, kot da zlume govorim. Da bi to postalo morda razumljivo. A pa pogledajte ta stavek. Tega pa treniram že 20 let, pa nič ne sliši ga. A se vi zavedate, da je Slovenija v vojni? Seveda. Pa tole, jaz se popolnoma Ampak to je tipično vprašanje, ki ga postavim, ne? To je moje običajno vprašanje. A se zavedate, da Slovenija v vojni? Ne! Seveda smo. Ne! Ne, to sem pa reči za popolnoma razumem. Se strinjam z vami. Ampak, kaj takole študiram, da hočem prenesti, ne na teli abstraktni ravni, čeprav ste na začetku, a ne rekel, da boste govoril, dejansko, kako spremeniti način življenja, ne? Da... Pa to tebi ne more, to tebi ne more, niti meni ne more reči nihče. Moje življenje, samo jaz lahko nekaj naredim. Če ti kdorkoli kaj reče, je zelo normalno in človeško, da rečeš, a... Vsakdo med nami bo moral najti... Svoj način. Ja, in tu ni druge. Je pa res, da bi predpostavka za to bila taka, vsaj ta, vse sem v bistvu tukaj začel, če se spomnite, to je zelo politična predpostavka, samo da jo mi ne razumemo kot politično, da imamo prostore, kje se bomo pogovarjali. Mi nimamo prostora, kje se pogovarjamo o političnih rečih. Mi nimamo prostora za politične debate. Tega ni to ukinjeno. Ni je na teh področjih, kjer mi živimo. Dosedanje kulture in civilizacije, da ne bi pa imela teh prostora. Če si šel na peškarijo, na ribarnico, v Dalmaciji, to še danes velja, se govori o teh stvarih. Če so se usedli popodan, se govori o teh stvarih. Če si šel na pijaco, se govori o teh stvarih. Znotraj tega okolja, ma niti kavarna več ne funkcionira. In ko ljudje nimamo možnost medsebojne menjave v smislu komunikacije, takrat je zadeva najbolj učinkovito zablokirana. In zablokirana je točno s tem. Ti več ne rabiš, da bi se z nekom zmenil,
iti k njemu pa se meniti. Ampak ja, pa to je. In tehnika je točno vmes med nami. Tisto, kar jaz govorim, ko govorim o svetu, svet, to je tisto, kar je med ljudmi, pod pogojem, da tega ni vmes. In potem se pa lahko začne štrikanje, v smislu pogovarjanje. Takrat bi morda vi na mene vplivala z vašimi rešitvami svojega načina življenja, jaz na vas, kolega na kolegico in tako naprej. Dokler tega ni, mi to vse skupaj percipiramo, kar je, bomo je zelo razumljivo, kot da so to naši individualni, zasebni in zdaj pa pride ključ, psihološki problem. Potem pa iščemo psihologe, ki nam bodo naše psihopatologije pojasnili. Nič psihičnega, nič psihološkega ni na tem. To so sama politična vprašanja. To so ključna politična vprašanja. Kaj pa zdaj narediti, če pa v naši kulturi ena izmed ključnih stavkov se glasi, da je politika kurva. Se pravi, najbolj ključna beseda cele te štorije je politika, je vnaprej, to je skozi krščansko tradicijo šlo, spucana. Ona je tista, kjer je treba začeti. In če razumeš, da gre za politično delovanje, pa to predpostavlja politično mišljenje. Politično mišljenje ni moje mišljenje, to je naša pogovor, naša debata, to ni privatno mišljenje, ker je javno. In mi nimamo več javnih prostorov. Prodajajo nam televizijo, da je to javnost. Ampak PR, public relations nam prodajajo kot javnost. Cajtnje nam prodajajo kot javnost. Vsega tega ni nič. Rečemo neki, ne vem kaj, plakatna tekmovanja, predvolilne kampanje in psihoblebetanje. Se pravi, to politika, ki jo vi zdaj razlagate, to ni politika ta, ker nam jo v bistvu politične stranke in te stvari, ne? Spasim, ampak to je druga politika. A misliš to, kar se zdaj tu dogaja? Seveda. Halo? Ko jaz govorim o politiki, govorim o demokraciji, mi živimo v dobi republikanizma. To je nekaj tako, kar jaz opredeljujem tudi kot post-totalitarizem. To je, ne vem, ponavadi domnevam, da ste pa na to besedo pa ja vajeni, partitokracija. To je par političnih tehnologov in tehnik, podjetij, ki jih vodijo Janše, Cerari trenuta in tako naprej. Jutri bo neki drugi podjetnik prišel svojim projektom, oni bo propadal, isto kot v ekonomiji. Imamo pravko z ekonomskim fundamentalizmom tukaj, to nima nobene zveze s politiko. Politika ni na strani teh političnih tehnologov. Politika je na naši strani. Pod pogojem, da se odločimo in da rečemo, da tu smo in drugače ne more biti. Politika je najbolj preprosta zadeva. Če ne je bila preprosta, jo Grki 2500 let nazaj ne bi mogli si izmisliti. Tudi demokracije ne. Niti eden izmed Grkov ni končal Oxforda pa Cambridgea. Aristotel ni študiral na fakulteti za družbene vede v Ljubljani. In točno zato, ker niso študirali Oxfordu, Cambridgeu in Ljubljani, so bili zmožni misliti politično in jim je ratalo oblikovati demokracijo. Mi že otvarimo v neki drugi tradiciji. To je tradicija republikanizma, to je tradicija Rima, zelo, zelo, zelo močno podprta s krščanstvom, krščanskim fundamentalizmom in poznaje tisti, kaj smo danes oblikovali in nekako obdelovali. Razvojem, ekonomijo, napredkom, tehniko in tem, kar smo govorili. To je ta tradicija, ki je v bistvu rimska, je antipolitična in antidemokratična. To je tradicija, ki potrebuje imperatorja. Demokracija je drugega firma. To, kar jaz govorim, ko govorim o politično delovanje, govorim o Grkih, ne o Rimljanih. Rimljani pojma nimajo in ne poznajo politike. Ne poznajo demokracije. Poznajo po republiko in imperatorja še kako. Pa tudi dva, če je treba. Mislim, krati. Pa tudi ne znali na tehnike. Dobro, jaz mislim, da smo bili zelo pridni in za denar, ki smo ga kasirali, to smo bili nula, da se lahko zahvalimo sami sebi in boginjam in bogovom. Upajmo, da je bila Metis zraven, pa še kdo, da bo se mi.
Hvala.